Leja in Alenka sta bili na morju precej izpostavljeni soncu, zato sta se odločili, da bosta kožo malo nahranili in jo osvežili, da ne bo preveč izsušena od sonca. Nasončale so se. Malo kožo nahranita, ne? Ja, tako, bomo uredile. Danes bomo Leji in Alenki naredili nego Oxygenesis, to je nega z kisikom, ki spodbuja celice, da se same obnavljajo hitreje in s tem proizvajajo več kolagena, elastana, proteinov in koža postane bolj čvrsta, napeta, elastična in tudi hkrati bolj zdrava. Tretmani Oxygenesis so namenjeni tudi poleg nege obraza še negi telesa, negi lasišča in pri treningu ga lahko uporabljamo. Sam postopek nege se izvaja s pomočjo airbrusha, kjer se kisik nanaša in preparati pod pritiskom v kožo, da hkrati s kisikom odpiramo celice, nanašamo proizvode, da koža bolj usrka vse proizvode in se lažje in hitreje lahko obnovi. Pri negi Oxygenesis se celice aktivirajo in spodbudijo in s tem dobimo aktivacijo celic in se same celice začnejo obnavljati, proizvajati več kolagena, elastana, proteinov, beljakovin in s tem postane koža bolj elastična, bolj čvrsta in sama sebe, bom rekla, popravi, pomladi. Poleg tega še pa dodajamo določene aktivatorje, serumčke za lepšo polt in ten kože. In še se pa je tale maska? Tale maska je pa izalk za pomiritev kože. To me pa tako na morje spominja, a ne, Leja? Na brat. Ja. Sam še morje manjka. Ja, na plaži, se spomniš, kaj so ležale. Sonček. Sonček, edin voda je bila bolj mrzla, zato smo se mogli vedno neopren tlačiti. Elenka, ampak tako, če povzameš, a ne, kjeri športi so ti bili najboljši na bolu? Definitivno flyboarding pa subgliding. Postavljam. Se strinjam. Čist nora izkušnja. I swam across, I jumped across for you. Oh, what a thing to do. Kot dojenčkova ritka. Nežno. Sem že skor malo zaspala med terapijo in prav, evo, prebudila čist, ko spočita. Mislim, da se punce čist premalo razvajamo. Tole pa res tako gledko.